postopek menjave Milana za inbox. Pazljivo izklopimo optična vlakna iz naprave in umaknemo napravo. Na optična vlakna ustrezno namestimo optični skoznik, paziti moramo, da je pravilno obrnjen. Reže na vrhu. V skoznik vklopimo priloženo optično vrvico, pri kateri pazimo prav tako, da sta konektorja pravilno obrnjena. Reži na vrhu. V inbox vklopimo ustrezen SPF modul in van pazljivo vklopimo konektorje, pri čemer pazimo predvsem, da so pravilno obrnjeni. Napajalnik vklopimo v napajalni del in ga prižgemo s tipko ON. Počakamo, da se po cirka 2 minutah prižgejo vse lučke. V primeru, da se ne poveže, obrnemo optična vlakna med seboj. Počakamo, da se prižgejo vse lučke.